samih Čerkih ni bolje nego u ovakvih preteklosti, tako da je rost na reprezentanca prav nič ne računa, da je na kakšen poziv. Jaz mislim, da se bodo odločili za kakvega tujega trenerja, ker stavno se mi zdi, imam občutek, da slovenski trenerjo vodilni na zvezi ne cenijo dovolj. Tu je sicer malo problematično, ne? Tako se je zgodil tudi v Olimpiji, mislim pa, da ni dobro.